kar slišite, je prva epizoda nove serije v okviru projekta Eurepa, razvoj ekonomsko-političnih alternativ v Evropski uniji, tokrat posvečene zadružništvu. Naj za začetek na grobo orišemo sam koncept zadružništva. Gre za priljubljen poslovni model, ki temelji na prostovoljni povezavi posameznikov preko skupnega lastništva in demokratičnega upravljanja z gospodarsko dejavnostjo, pa naj si bo to kmetijstvo, industrija, trgovina, nepremičnine ali kaj drugega. Kmetje se povezujejo v zadruge, da bi lažje konkurirali večjim podjetjem in uspešneje plasirali svoje izdelke na trg. Ljudje z nerešenim stanovanjskim vprašanjem si ga rešujejo preko zadrug. Delavci se povezujejo v nekakšne zadruge, podobne sindikatom za zagotavljanje svojih pravic in podobno. Ekipa Radio Študent se je odpravila v Španijo, da bi na licu mesta preverila tamkajšno znamenito zadrugo. Ne gre za Mondragon, baskovskega zadružnega giganta, temveč za Umoso, zadrugo v Marinaledi, majhnem kraju na jugu Španije. Zakaj je Umoso tako poznan? Po koncu fašističnega režima Francisca Franka je bilo še posebno na jugu Španije čutiti pomankanje, brezposelnost, lakoto. Lastništvo zemlje, kot se za zadnjaške sisteme spodobi, je bilo in v precejšnji meri še vedno je v lasti nekaj veleposestnikov z aristokratskimi nazivi. Do sprememb je začelo prihajati, ko je na prvih demokratičnih volitvah v kraju, kjer je vladala več kot 70-odstotna brezposelnost, prepričljivo zmagal kolektiv delavske enotnosti. Ena od prvih odločitev novih oblasti je bila ta, da so krajevnemu policistu oduzeli pištolo. Za vsak slučaj, je odločitev obrazložil tedanji in sedanji priljubljeni župan Juan Manuel Sanchez Gordillo, ki tako spominja na vlogo policistov v Frankovem režimu. V Andaluziji 2% posestnikov posedujeta 50% zemlje, zato so se konec 70-ih let prejšnjega stoletja prebivalci Marinalede odločili za zasedbo dela posesti El Umoso v lasti vojvode del Infantade. Boj je bil seveda dolgotrajen, vključeval je protestne shode, zasedbe in gladovno stavko, ki jo je prakticiralo na stotine ljudi. Lastnik vojvoda del Infantado je poizkusil vse. Tako je dal recimo pred poslopjem, kjer so protestniki protestirali tudi poleti ob izjemno visokih temperaturah, posekati drevored, da se protestniki ne bi mogli pred soncem ubraniti pod krošnjami dreves. Protestniki so bili tudi večkrat aretirani, a vztrajali so več kot 10 let. Na koncu jim je andaluzijska avtonomna regionalna oblast dodelila 1200 hektarjev zemlje, ki jih je nova mestna oblast takoj podružbila. O zadrugi Umoso in zemlji, na kateri leži, tako ne more odločati vodstvo občine, temveč vsi prebivalci kraja, ki se sestajajo na rednih mesečnih skupščinah. O razvoju zadruge nam je več povedal Manolo Romero iz administrativnega dela zadruge. Hombre, del año 80 a 2011 nosotros empezamos, como somos jornalero, éramos jornalero en paro, V 80-ih smo začeli kot brezposelni delavci, s pomočjo zadruge pa smo ustvarili ta obrat in nasade oliv. Včasih nas je delalo le kakšnih 50, naš namen pa je, da povečujemo število zaposlenih. To je naš edini cilj. Zadrugo ste ustvarili tako, da ste zasedli zemljo vojvode del Infantada. Zdaj ne zasedate več zemlje drugih veleposestnikov? Še se je zasedala zemlja. Zasedala se je recimo Turkija, ko zemlje v lasti vojske. Sosednji občini Osuna je bilo tako pred kratkim dodeljenih 200 ali 300 hektarov in še so zadruge podobne naši, v drugih krajih. Kar mi želimo oziroma zahtevamo od administracije je več zemlje od te, ki jo imamo. Nimamo je namreč dovolj, da še naprej ustvarjamo delovna mesta. Y también hay otras cooperativas como las nuestras en otras zonas. Nosotros lo que estamos pretendiendo y lo que le estamos planteando a la administración es que nosotros necesitamos más tierra de las que tenemos.
Nosotros con las que tenemos no tenemos suficiente para seguir dando empleo. Romera smo vprašali, kakšna je zadružna hierarhija. Bueno, aquí la jerarquía es la asamblea del pueblo. Tukaj je edina hierarhija ljudska skupščina. Ta je tista, ki določa in ukazuje. V bistvu ni hierarhije. Zadnjo besedo ima vedno skupščina. Ljudska skupščina? Ljudska skupščina. Torej odločajo vsi prebivalci kraja? Odločajo vsi. Todo el pueblo decide. Kdo pa odloča, kaj se bo sadilo? Skupščina. Mi pripravimo načrte in ga predlagamo skupščini. Tam se odloči, ali bomo sadili na 50 hektarjih, ali 60 ali 100. Verjetno imate podporo strokovnjakov? Saj imamo strokovnjake. V zadrugi imamo 2 inženirja. Torej, strokovnjak pove, kakšne so možnosti in vi izberete med njimi? Ne, ravno obratno. Mi povemo, kaj želimo in inženir se mora temu podrediti. Sama zadruga je razdeljena na 2 dela, na kmetijskega in predelovalnega. Obdelovalne zemlje in glavni kompleks stroji za obdelovanje zemlje ležijo nekaj kilometrov zunaj Marina Lede, predelovalni obrat pa na samem izhodu iz mesta. Obiskali smo oba kraja. Če je predelovalni obrat tipično tovarniški, a lepo urejen z novimi stroji, pisarnami in podobno, pa kmetijski del izstopa. Tako kot sama, Marina Leda je tudi v Moso okrašen z revolucionarnimi slogani. Tako ni lik Che Guevare na majicah delavcev nič neobičajnega. A delavci niso obremenjeni slogani. Zanima jih delo. Romera smo tako vprašali, koliko ljudem zadruga sploh nudi delo. V zadrugi dela na leto povprečno od 250 do 300 ljudi. Ampak seveda se ne more delati čez vse leto. Ko ni sezone, ne. Polje ni pod streho. Enkrat je čas za žetev, drugič za drugo. Ampak na vrhuncu sezone dela tudi po 500 ljudi. Koliko ljudi pa je zaposlenih v administraciji? En la parte administrativa hay dos, una perita, tres. V administraciji je zaposlenih 2, 3, 4, 5, z mano 6, vseh skupaj kakšnih 8, 9. Vi v administraciji ste zaposleni za nedoločen čas. Tako je. Kaj pa tisti, ki delajo na polju? Tisti, ki so zadružniki, so tudi zaposleni za nedoločen čas. Plače pa so enake za vse. Tako je. Koliko pa znaša plača? 47 evrov neto na dan. Kaj pa je z delavci, ki niso zaposleni za nedoločen čas in recimo zbolijo? Če je zadružnik in zboli, mu zadruga krije razliko do 47 evrov. Socialno zavarovanje krije en del, zadruga pa preostanek. Ampak kaj pomeni biti zadružnik? Kaj pomeni? Za ustanovitev zadruge so bili potrebni ljudje in tisti, ki smo bili takrat prisotni in pripravljeni ustvariti zadrugo, smo jo ustanovili. Pa se da povečati število zadružnikov? Naša imena so sicer prisotna na dokumentih, ampak dejansko smo zadružniki vsi v kraju. La cooperativa je en escritura. I se puede aumentar ese número de... De hecho, nosotros aparecemos en papeles, pero la cooperativa es todo el pueblo. ¿Qué se proizvaja el humoso? Bueno, pues tenemos aceituna, tenemos 3 variedades de aceituna, tenemos el blanco, que sirve para verdeo y para aceite, tenemos alberquina.
Gojimo recimo olive, tri vrste, ki so vse primerne za pridelavo olja. Imamo lastni mlin. Vsa proizvodnja olja je integralna s certifikatom API. Ukvarjamo se tudi z ekološkim kmetijstvom. Imamo svojo lastno znamko, ki jo tržimo na nacionalni in mednarodni ravni, saj prodamo velik del olja v Italijo. In uspete prodati vse olje, ki ga pridelate? Prodamo vse olje, tako je. Potem je verjetno treba povečati obdelovalne površine. Bilo bi dobro imeti več oliv, ker je olje res kakovostno in zato se tudi proda. Torej, je zadruga z ekonomskega vidika uspešna? Do zdaj je bila uspešna, ampak tu je tudi kriza, ki jo bomo utrpeli enkrat bolj, drugič manj. Kriza ne prizadane zgolj enega sektorja, ampak vse. Ste zaradi nje kaj znižali cene proizvodov? Olje recimo nima več iste cene, kot jo je imel pred 4 ali 5 leti. Cene so precej nižje. Oliva ima precej nižjo vrednost kot pred 4 leti, zaradi česar so prihodki zadruge bolj omejeni. Povejte, kdo kupuje vaše izdelke? Kot sem že rekel, prodamo precejšen del pridelanega olja v Italijo, drugo prodamo v Španiji. Prodajamo tudi drugim zadrugam. Ostale izdelke distribuiramo v številnih supermarketih. Se da vaše izdelke kupiti recimo v Galiciji? Čisto možno, saj prodajamo tudi veliki francoski trgovski mreži Carrefour. Povejte, ste z njihove strani deležni kakšnih pritiskov glede cen? Kakšen odnos imate s to korporacijo? Oni določijo ceno in ti jim izdelke po tej ceni prodaš ali pa ne. Nam bi bilo najbolj všeč prodati izdelke direktno potrošniku, ampak to je izredno težko in zahteva veliko truda. Že nekaj časa se trudimo prodajati preko združenj posameznikov, ki so vsaj minimalno organizirani. Tako lahko preskočimo posrednike. En Galicia puede ser que haya porque por ejemplo la Avalo Mayo está en Galicia porque le vendemos a Carrefour. Romera smo vprašali, ali imajo glede na prodajne uspehe željo po širitvi. En ello estamos. Este año, por ejemplo, queremos ampliar 100 hectáreas de alcachofa más de las que normalmente tenemos. Ravno to želimo. Letos recimo želimo povečati pridelavo artičoke. Imamo 100 hektarov artičoke, zdaj pa želimo to povečati za 150 hektarov, tako da bi imeli naslednje leto od 200 do 250 hektarov artičoke. So ljudje, ki delajo v zadrugi iz Marinalede? So, ampak ko potrebujemo več delavcev, pridejo tudi ljudje iz okoliških krajev. Kakšno mnenje pa imajo prebivalci iz teh krajev v vaši zadrugi? Jaz mislim, da dobro, ker naš namen je, kot sem rekel, zagotoviti delovna mesta in vsakdo dobi enako plačilo, ne glede na to, od kod je. 47 evrov za nas, 47 evrov za njih. Pa lahko zadruga preživi s tem obsegom proizvodnje ali potrebuje subvencije, da obstane? Seveda potrebujemo subvencije, ker proizvodnja ne zadošča. Če ne bi bilo subvencij, bi morali zastaviti stvar čisto drugače. Subvencije so v kmetijstvu nujne, zaradi cen. Ne more stati kilogram pšenice 18 centov in kilogram oliv 27 centov. To je nemogoče. Če ne bi bilo subvencij, bi podeželje propadlo in izginilo. No puede valer un kilo de trigo 30 pesetas, un kilo de trigo y un kilo de aceituna 40-45. Vamos, es imposible. Si no hubiera subvenciones, pues el campo estaría de ruina y además desaparecería. Se lahko primerja zadruga v Moso z ostalimi španskimi zadrugami? Glede velikosti ne vem, ampak na socialnem področju sigurno obstajajo velike razlike, ker to, kar se želi doseči tukaj, kar je namen zadruge, je imeti delo. Ni drugega namena. V ostalih zadrugah pa omogočanje zaposlitev ni primarni cilj, ampak je bolj pomembnih veliko drugih stvari. Za pogled na zadrugo v Moso od zunaj smo se obrnili na Susano Falcon, direktorico lokalne radiotelevizije Marinaleda,
ki takole vidi pomen zadruge. Hay 5 millones de parados en España, casi 5 millones en marginalidad y pleno empleo. Y ahora además los cultivos están diversificando. V Španiji je skoraj 5 milijonov brezposelnih. V Marinaledi pa imamo polno zaposlenost. In zdaj, ko se širi nabor pridelkov, bo še več dela kot do zdaj. Tu je še obrat za pridelavo. Ljudje v Marinaledi res živijo v drugačnih okoliščinah od tistih v Andaluziji in celi Španiji. Kje pa delajo vsi ti ljudje? Na poljih v Mosa. Zadružniki delajo čez vse leto. V času sajenja in pobiranja pridelkov pa dela še dodatnih več 100 ljudi. Ti se prijavijo za delo na skupščini, kjer se delo razdeli. Tu je še obrat za predelavo pridelkov, kjer dela veliko žensk in se dela 8-9 mesecev na leto. V preostanku leta prejemajo ljudje nadomestilo za brezposelne. Kot sem že rekla, se širi nabor pridelkov in bo mogoče delati vse leto. Živi se precej dobro, kljub temu, da je kraj reven, delavski, odkoder so morali s trebuhom za kruhom, imajo v gospodinstvu, kjer dve osebi prejemata plači po dva avtomobila, klimatsko napravo, nivo življenja je res visok. Poleg tega ima občina res dobre socialne storitve. Vrtec tako stane na mesec na otroka zgolj 2 evra, hrana je vključena. To je nepredstavljivo, tako v sosednjem kraju kot v Sevilji in Madridu, kjerkoli. Ljudje živijo res dobro. Eso es impensable, ya te digo, en el polo al lado, en Sevilla capital, en Madrid, en cualquier sitio. La gente vive muy bien. Sabes que la historia se cuenta mil veces. Silencio, vacío, vacío sin redes. No dejen que olviden los que aquí se queden. Po koncu ene od rednih skupščin v skupnem prostoru v središču Marinalede, seveda z revolucionarnimi slikami na stenah, smo se v zadrugi pogovorili tudi z županom Juanom Manuelom Sanchezom Gordijom, ki je župan že več kot 30 let. Od samega začetka utopije konec 70-ih namreč. Vprašali smo ga, kako pomembna je zadruga za ta kraj. El ayuntamiento tiene una financiación que depende de los vecinos, muy poco, un 4% solamente de los impuestos y de los ingresos que llegan obviamente de los vecinos, el resto es dinero que sacamos a Junta Andalucía, al gobierno central o Europa, el 80% y tantos, 90% de la financiación. Občina dobi od prebivalcev od davkov zgolj 4% svojih prejemkov. Ostalo pride od regionalne vlade v Sevilji in Evrope okoli 90%. S tem moramo delovati, torej z denarjem naših sosedov in administracije. V Moso ustvarja delovna mesta, ampak ima ločene finance od občinskih. A politična oblast, ki jo predstavlja občina, je zelo povezana z ekonomsko močjo, ki jo predstavlja zadruga. V njej strmijo k ustvarjanju delovnih mest. Vse, kar se v zadrugi ustvari, se vloži v nova delovna mesta. Vsi zaslužijo enako, odločanje pa poteka na delovskih skupščinah. Zbor delavcev, ki delajo v Mosu, odloča o tem, v kaj naj se vlagajo sredstva, zakaj naj se porabijo ali s katerim projektom naj začnejo. Lahko bi rekli, da gre za komplementarne moči. Tu so moč sindikata, torej moč mobilizacije, politična moč, ki jo z visoko legitimnostjo predstavlja občina, in ekonomska moč, ki jo predstavlja ta zemlja in tovarna v rokah tistih, ki obdelujejo oziroma v njej delajo. Koristi so v obliki plač ali kolektivnih dobrin, gre za ločene celote, ki pa imajo isti namen. V Moso tako polja kot pridelovalni obrat zagotavlja delovna mesta, občina pa socialne storitve, torej stanovanjska enota kot pravica, športna infrastruktura, bazen, ki za otroke za celo sezono stane 3 evre, vrtec, brezplačna pomoč za starejše osebe. Občina torej omogoča dobrine in storitve za skupnost, v Moso pa je namenjen ustvarjanju delovnih mest. Se vse, kar zasluži zadruga, vloži zgolj v njen razvoj ali gre nekaj denarja tudi za občino? Nič ne gre za občino. Torej ste popolnoma ločeni? Popolnoma. Ampak v Moso je odvisen od subvencij? Nič več in nič manj kot vsak kmet v Evropski uniji. V bistvu dobi kmet tukaj manjšo subvencijo kot tisti v Nemčiji. Tam in v Angliji prejemajo precej več denarja kot tukaj. V Moso tako prejme enako subvencijo kot katerkoli kmet v Andaluziji in tudi drugod v Evropski uniji. To, da živi v Moso od subvencij, ni čisto res. Od njih živi prav toliko kot drugi kmetje po Evropi. Govorili ste o ekološkem pravičnem kmetijstvu. Odkot kmetom semena? Pripadamo organizaciji Via Campesina,
ki združuje več kot 300 organizacij in predstavlja med 300 in 400 milijonov kmetov, tako tistih brez zemlje v Braziliji, kot tiste v Franciji, Italiji, Nemčiji, Angliji, Mehiki, Afriki, Aziji, po vsem svetu. Namen tega projekta je nova kmetijska politika, bolj osredotočena na kmeta, na pomoči, ki so bolj povezane z delovnimi mesti in okoljem kot z lastništvom zemlje, pomoči, ki bi morale biti bolj usmerjene k pridelavi. Evropa je največji uvoznik hrane na svetu. Potrebno bi bilo, da evropski kmet prideluje dovolj za prehransko samozadostnost. Mi gledamo na ta nov model kmetijstva in človeške prehrane kot na pravico. Pravico do vode, zemlje, naravnih virov in prehrane. To pomeni obrat za 180 stopinj, revolucionarno spremembo v primerjavi s sedanjo agrikulturno ureditvijo, ki koristi kapitalistom, predvsem velikim multinacionalkam na področju prehrane, ki dejansko nadzirajo globalni prehrambeni trg. Una ayuda más vinculada al empleo y al medio ambiente y menos a la posesión de tierra, ayudas que tienen que ir en dirección a la producción, porque nosotros pensamos que Europa es el primer importador de alimentos del mundo y lo que hace falta es que los campesinos europeos produzcan hasta conseguir la autosuficiencia alimentaria. Nosotros pensamos que ese nuevo modelo, ese nuevo concepto de la agricultura y de la alimentación humana como un derecho al agua, a la tierra, a los recursos naturales y al alimento de las personas y los pueblos, daría una vuelta, un giro de 180 grados, sería un cambio revolucionario frente a la actual política agraria comunitaria que beneficia a los capitalistas, que son sobre todo las grandes multinacionales de la agroalimentación, que son las que realmente controlan todo el mercado agroalimentario del mundo. Ne zgolj zadruga v Moso, celo mesto privlači pozornost ljudi in medijev z vsega sveta. Gosti bodo lahko v bližnji prihodnosti v okviru kompleksa kmetijskega dela zadruge tudi prebivali, saj se ob kmetijskem poslopju prenavlja in dograjuje objekt namenjen kmečkemu turizmu. Čeprav bo, po videnem sodeč, nastanitev izjemno udobna in lepa, bodo, kot pravijo v zadrugi, cene nočitev nižje kot v drugih hotelih oziroma motelih. V duhu celega mesta pač. V naslednji oddaji v okviru teme zadružništvo boste lahko slišali nekaj več o odnosu Evropske unije in njenih institucij do tega koncepta. Več o sporedu in prejšnjih oddajah si oglejte na www.radiostudent.si / Eurepa. Reportažo iz zadruge v Moso v kraju Marinaleda na jugu Španije v okviru projekta Eurepa sta pripravila Boris Vasov in Franci Iskra. Tehniciral je Crusader Across the Fader, brali pa smo Hajne, Valentina in Zala.